Hvala lepa gospodu Stančiču, hvala lepa ministroma, podpredsedniku in še enkrat lep dober dan. Medtem ko fantje odhajajo, izvolite, in se nam seveda pridružujejo v nadaljevanju današnje konference, naj vas še enkrat lepo pozdravim in naj povem nekaj iztočnic, s katerimi se bomo spopadli na prvem panelu. Prva iztočnica seveda je tista, ki jo je danes spregovoril oziroma nam jo podal podpredsednik, in sicer, da je meja sodelovalne ekonomije samo človeška domišljija. In že Einstein je nedavno tega ugotovil, da je ta brezmejna. Pustimo, da je ugotovil tudi to za človeško neumnost. Čeprav je sodelovalna ekonomija v tem trenutku še predstavlja majhen delež v celotnem gospodarstvu, pa je, kot smo že ugotovili, zelo hitro rastoča panoga. Leta 2015 je bila vrednost opravljenih storitev sodelovalne ekonomije v Evropski uniji 28 milijard evrov, do leta 2025 pa bi lahko ta številka dosegla več kot 500 milijard evrov. Sodelovalne ekonomije, platforme, kot smo slišali, delujejo na različnih področjih, prednjačijo pa še vedno storitve kratkoročnih najemov, prevozov in različnih storitev na domu. Najbolj znani platformi v svetovnem merilu sta Airbnb in Uber, v Sloveniji pa še vedno kraljuje Prevozi.org. V zadnjem času so se z različnimi pobudami trendu te sodelovalne ekonomije pridružila tudi mesta. Amsterdam je na primer leta 2015 s sprejemom celovite strategije, ki temelji na elementih sodelovanja, postal prvo sodelovalno mesto v Evropi. Tako da, če smo že najlepše na svetu, mislim, da je podžupanja tukaj, mogoče bi lahko med prvimi tudi na tem področju. Slovenska mesta celovitih strategij zaenkrat še nimajo, kot oblike storitev sodelovalne ekonomije pa sta se v zadnjih letih na ravni mestnih skupnosti uveljavila javna izposoja koles in izmenjevanje neželenih daril. Če imate kakšno, lahko tudi na današnjem dogodku sodelujete v tem. V tem trenutku pa z velikim veseljem vabim na oder moje današnje paneliste. In sicer gospo Klaudijo Martinez Felix, predstavnico Evropske komisije, ki prihaja z Generalnega direktorata za notranji trg, industrijo in podjetništva ter mala in srednja podjetja. Hello, Mrs. Felix. Z nami je gospod Dirk Pilat iz Organizacije za evropsko sodelovanje in razvoj, z Direktorata za znanost, tehnologijo in inovacije. Lep dober dan. Gospa Janja Hojnik je izredna profesorica prava na Pravni fakulteti Univerze v Mariboru. Lepo pozdravljeni. Gospa Teja Jarc prihaja iz sindikata Mladi Plus. Pa gospod Marko Grobelnik, ki smo ga danes že spoznali, ki je glasnik digitalnih tehnologij Republike Slovenije. Lepo prosim, en vzpodbuden aplavz, pa da premešamo zrak v prostoru. Tako. Moj stol je nekje na drugi strani, nič hudega, nič hudega, nič hudega. Rekreacija na začetku, malce se bomo podružili, pa začeli s prvim panelom, tako da se bomo lažje videli. In sicer, kot ste verjetno že v današnjem programu spoznali, svetovalna ekonomija kot poslovni model. O tem se bomo pogovarjali v prvem panelu in že prvo vprašanje, ki ga bom naslovila kar na vse, da se ogrejemo za začetek. Pri definiciji in samem poimenovanju, kot smo slišali, sodelovalnega gospodarstva in uvrščanju določenih platform v ta koncept, se odpira kar nekaj dilem. Hitrejši kot je razvoj, več dilem je odprtih. Ločnica med rešitvami, pri katerih gre za res izmenjevanje snovnih in nesnovnih virov med posamezniki in med profesionalnim ponujanjem storitev, pa je zelo nejasna. In hitrejši kot je razvoj, bolj je ta nejasna. Naj bo zato torej prvo vprašanje za vse govorce. Kakšna bi bila po vaši oceni najboljša definicija sodelovalnega gospodarstva, ki bi bila potem najbolj v pomoč zakonodajalcem? Mrs. Felix. You have to press the button, please.
It has the red light. Okay, super. On the definition, I will leave the... Ja, glede definicije bom prepustila besedo strokovnjakom. No, mislim pa, da je komisija že na nek način poskušala ponuditi neko možno definicijo, vsaj v kontekstu sporočila, ki smo ga objavili v juniju 2016 o sodelovalnem gospodarstvu. In tu smo že omenili kar nekaj vidikov, ki v bistvu podajo ključni element, da gre vedno za vsaj 3 akterje. Torej, sodelovalna platforma, potrošnik na eni strani in ponudnik na drugi strani. In v številnih primerih je to lahko ne le nek profesionalni ponudnik storitev, ampak je to lahko tudi čisto fizična oseba, ki ima dovolj znanja, da ponuja neko znanje. No, mi se osredotočamo na idejo, da pogosto tovrstne izmenjave niso trajne, tako da ne gre za prenos lastništva. Hvala. Naslednji mogoče gospod Pilat, beseda je v bistvu vaša. Hvala, izvrstno vprašanje, ampak mi ne želimo definirati tega pojma, ker se pojavlja toliko stvari, ki so povezane, tehnologije, platforme, ampak sprašujemo se, ali sploh moramo to definirati, lahko to sodelovanje opišemo. Bolj me skrbi, ko pa rečete, da potrebujemo zakonodajo, kajti razprava, ki smo jo imeli na začetku, je jasno povedala, bodimo previdni, ker če zaradi zakonodaje začnemo stvari definirati, zato ker želite regulirati sodelovalno gospodarstvo, no, mislim, da moramo biti zelo previdni. Lahko opisujemo sodelovalno gospodarstvo, lahko se pogovarjamo o različnih vidikih, ampak sam zaenkrat še ne bi ponujal kakšne definicije, ker se stvari še vedno razvijajo. Zdravo, najlepša hvala. Jaz pa mislim, da je v bistvu ime sodelovalna ekonomija ali pa delitvena ekonomija izjemno zavajajoče in izjemno manipulativno. Tukaj ne gre za popolnoma nobeno sodelovanje. Tukaj gre za v bistvu popolnoma naravno tržno ekonomijo, kjer se seveda podaja neko storitev. Ne gre za sodelovanje ljudi, gre za delo nekega uporabnika za neke platforme, ponavadi spletne platforme. Če že bi jaz to ekonomijo torej poimenovala platformna ekonomija ali pa ekonomija na zahtevo, ekonomija on demand, ker za to namreč gre, to moramo namreč razumeti. Če bi govorili o sodelovalni ekonomiji, bi se jaz bolj predstavljala zadruge. Zadruge so recimo sodelovalna ekonomija, sodelovanje delavcev pri upravljanju podjetij, pri razdeljevanju dobička. To je sodelovalna ekonomija. Delitev torej proizvodov oziroma pač tega, kar smo dosegli v družbi, recimo univerzalni temeljni dohodek, to, da imamo vsi v bistvu neki od razvoja, od tega, da smo vedno bolj produktivni. To bi bila lahko recimo sodelovalna ekonomija. Pretvarjati se pa to, da so v bistvu delavci, ki sploh ne smejo biti poimenovani delavci, ker niso zaposleni, ampak so v bistvu samo izvajalci nekih storitev, da so oni kakorkoli povezani s tisto platformo, ki jih po mojem mnenju v večji meri izkorišča, niti ne plačuje davke, to pa pač ni sodelovanje. Tudi moramo se zavedati, recimo Uber kot največji predstavnik te tako novodobne sodelovalne ekonomije, preprečuje recimo organiziranje teh delavcev, teh voznikov, preprečuje sindikalno organiziranje zelo aktivno, od tega, da oglašuje reklame, da so naredili svoj podcast, kjer govorijo o tem, zakaj se delavci ne smejo sindikalno povezati. Kako lahko potem govorimo o sodelovanju ekonomiji? Te ljudje nimajo sodelavcev, oni so izvajalci za naročnika, velikrat ne po svoji v bistvu lastni volji, da bi želeli biti toliko izkoriščeni. Tako da ja, meni se zdi, da kljub temu, da sem med najmlajšimi, najverjetneje tukaj v panelu, bom najverjetneje izpadla najbolj konzervativna, glede tega, ker regulacija ni nujno nekaj slabega, če regulacija seveda vzdržuje neke standarde. Ne govorimo o tem, da želimo preprečiti napredek. Seveda, digitalizacija seveda, sem tudi jaz sama mlada, si uporabljam vse aplikacije. Digitalizacija ja, ne pa pač posledice, ki vodijo v prekarizacijo.
In seveda tukaj je potrebno regulirati zadeve, tukaj je potrebno ostaviti stvari, ki grejo čez mejo. Ne smemo v bistvu spodbujati nekih prekarnih oblik dela. Če se kot država, kot družba odločimo za to, potem nas lahko izjemno skrbi. No. Tako da glede samega poimenovanja, jaz sem za to, da se zadeve poimenujejo, da se jih poimenuje take, kakršne so v resnici, da se ne slepimo, da rečemo Bobu Bob in da se seveda tudi regulirajo, da potem vsi vemo, kdo pije in kdo plača in kakšne so v bistvu razmerja med vsemi vpletenimi. Hvala lepa. Gospod Grobelnik, še vaš rdeči gumb? Slovensko, angliško odgovorim. Kar slovensko. Najprej, okoli tega je treba stvari definirati ali ne. Jaz sem znanstvenik. Torej, stvari definiramo zaradi tega, da jih boljše razumemo, ne zato, da bežimo od njih. Ne. Torej, hkrati, torej, to je odgovor na gospoda prej, torej, dajmo pogledati, kaj je ta termin, ki ima zdaj nekaj sinonimov, ne, platformna ekonomija, sodelovalna, pa še kako drugače, kaj je v svojem bistvu. Ne. Torej, družba ima, je kompliciran sistem, zato ker je socialni sistem. Lahko ga primerjamo recimo z vodo, ne, kako teče. Ne. Če naredimo kanal, bo voda kar naenkrat stekla hitrejši in bo pretok večji. Ne. No, v družbi so te kanali ravno tako taki, da se jih lahko odpre ali pa zapre. Ne. Ne vem, mobilni telefoni so odprli veliko kanalov v družbi. Ne. No in torej, ta sodelovalna ekonomija je obstajala že od nekdaj, ne. To ni nekaj, kar bi bilo novega. Edini ta velik skok, ki se je zgodil v tem zadnjem obdobju, ne, zaradi veliko boljših komunikacij, torej zaradi interneta, spleta, mobilne telefonije in še kakšna stvar se je zgodila, socialna mreža in tako naprej, je kar naenkrat odprla ogromno kanalov v družbi. Ne? In kar naenkrat so ene stvari mogoče, ki so bile mogoče v resnici že prej, edini veliko lažje so zdaj. Ne? Torej, to, kar se reče v angleščini, ne? Da se vzame trenje iz sistema, friction out of the system, ne? Kot bi se rekel. Torej, te komunikacije so samo vzele te overheade, dodatne, torej stvari, ki so bile včasih težavne, so danes zelo enostavne. Ne. No in to je kar odprlo eno novo polje novih možnosti. Ne. Zdaj pa te stvari se lahko realizirajo v obliki pretirane prekarizacije, v redu, pač lahko v obliki Ubra, lahko v obliki pomoči za starejše ljudi, za cel kup stvari, ne, dobre, slabe ali pa dobre za ene ljudi, dobre, slabe za druge stvari in tako naprej. Torej, če se vrnem samo k originalnemu vprašanju, kako bi jo definirali, torej sodelovalna ekonomija je samo poudarjen ta vidik, kako izkoristiti kapacitete, ki so v družbi, pa pravzaprav prej niso bile izkoriščene. Ne. In to je pravzaprav optimizacija družbe na nek način in generalno je to lahko samo dobro. To je priložnost, ne, ki jo lahko izkoristimo ali pa tudi ne. Če mi ne bomo, pa se nam bo zdelo, da ne moramo izkoriščati teh priložnosti, jo bo nekdo drug izkoristil, ne. To se je zgodilo recimo lepo z Uberjem, pač dokler ni Uber prišel, sem ben zmigal tlele, ne. Zelo preprost, ne. In ko je pa prišel Uber, so pa vsi začeli neke se trest, pa kako je pa to grozen zdaj, ne. Lahko bi se tudi pri nas Uber zgodil, pa se ni, ne. Pač pri nas se, ne vem, maček zgodil, recimo, ne. Talking Tom, ne. Sem za kontekst. V angleščini, ja. Sam, da bo prevajalec razumel, kjer ga mačka mislim. Lahko bi se pa tudi Uber zgodil, no, pa se ni. No. Ampak to sem hočem reči, da je dobro razumeti razloge, zakaj se je to zgodilo danes, pa se ni zgodilo recimo 5 ali pa 10 let nazaj. Zato, ker so danes pač pogoji toliko ugodnejši. Gre pa za isti koncept, ko je bil že od nekdaj v družbi. Včasih so se pač ljudje pomagali tam, kjer je komunikacija obstajala, na vasi, v mestu, tam, kjer so živeli skupaj. Danes si pa lahko pomagamo po celi zemlji brez težav. Ne. Hvala lepa. Gospa Hojnik, potrebujemo definicijo. Gospod Grobelnik, ja, če boste lučko izklopili. Hvala. Seveda zdaj definiramo lahko, ampak se strinjam
s tem, da ne bomo mogli kar z enim dokumentom, z enim zakonodajnim aktom tega kar vse urediti, ker je oblik preveč. Gospa Jarc pravi, to ni nobeno sodelovanje, ampak moramo vedeti, da je prva nekako znana oblika sodelovalnega gospodarstva bil tako imenovani couchsurfing, ne. Torej, da popotniki iščejo torej brezplačen kavč za prespati in torej imamo ljudi, ki ponujajo take kavče torej ljudem brezplačno. Zdaj se lahko vprašamo, zakaj bi nekdo to počel, očitno veliko ljudi to počne. Kaj dobijo za to? Dobijo torej to, da nekoga spoznajo, njegovo, ne vem, popotniške zgodbe in gotovo tega ne bo mogoče obdavčiti. Ne, da je zdaj nekdo zvečer kramljal z nekim popotnikom v svojem stanovanju. Seveda pa se lahko nekdo drug gre tega kot poslovno dejavnost, morda služi celo milijarde na tem. To pa je drugi poslovni model. Se pravi, ne moremo tega spraviti v eno definicijo in tudi ne v isti zakonodajni akt. Enako kot lahko nekdo soseda pelje v službo ali vsak dan pelje v službo, ker imata v istem mestu delovno mesto, ne, pa tega verjetno ne bo mogoče obdavčiti. Po drugi strani se pa lahko nekdo s tako dejavnostjo car sharinga ukvarja poklicno, torej kot poslovni model, ima stotine avtomobilov in verjetno je treba k temu drugače pristopiti. Bi pa se strinjala, da je ta definicija iz sporočila Evropske komisije dober začetek, vsaj za pravnike, recimo pa verjetno tudi širše, da se pričnejo ti elementi, te definicije nekako diskutirati, a so ustrezni ali niso, je treba kaj dodati, pa morda ni narobe, če izpostavim, kateri so ti trije glavni. Torej prvo, kot je bilo že povedano, da imamo to tristrano razmerje. Zdaj z dr. Grobelnikom smo zadnje čase velikokrat na teh dogodkih, pa sem prav mislila, da ne bom kaj mu ukradla, kakšne njegove misli, ne, ker imam že Lego kocke, bom mogoče omenil, ne, mi je zelo dober primer, torej pravi platforme zelo dobro povezujejo te, ne, tako kot Lego kocke, povedal bo o novi družbeni pogodbi, tako da, ne, veliko idej dobivam na takih dogodkih, kot so tukaj in mi je prav in všeč, da če že ne prej, kot je dr. Grobelnik izpostavil, da smo se vsaj zdaj v zadnjih mesecih, tednih pa zmigali, ne. Ampak torej prva stvar so te tri strani, ponudnik, prejemnik, pa ta vmes platforma, ki povezuje, ne. Zdaj Evropska komisija poudarja, pogosto to upravljajo posamezniki. Bomo videli, ali so ti posamezniki tukaj, ne, še, če bojo ostali v tej definiciji. Potem drugi element je storitvena narava, torej brez prenosa lastništva. Pa se opravičujem, če preveč profesorsko zvenim, ne. Torej brez prenosa lastništva tudi imam določene pomisleke, ne. Seveda, če posodimo avto, nismo prenesli lastništva, če posodimo kavč, prav tako ne, ali pa orodje za ne vem, kosilnico ali kaj takega, ampak morda bo pa prihodnost pokazala, da pa se lahko tudi prenaša lastništvo. Morda pletem lepe kapice, ne volnene za otročke, pa me morda kakšna platforma ponuja, da tole širše ponujam, ne. Tako da ne bi rekla, da avtomatično to izpade. Potem pa tretje, da se lahko ponuja profitno ali neprofitno. Tudi tukaj bomo morali prediskutirati, kaj neprofitno pomeni, ne. Recimo sodišče Evropske unije je že desetletja nazaj reklo, da je hišnik delavec po pravu Evropske unije, čeprav je dobil plačilo samo v obliki sobe in ne vem, kosila v menzi. Torej delo je bilo v realni obliki, pa to ni pomenilo, da ni plačan in je veljal za delavca, ne. Vidimo, da tudi sodišča, pa celo taka, bi rekla, iz bolj liberalnih držav, kot je Združeno kraljestvo, pravijo, da so vozniki pri Uberju delavci, ne. Tako da se spreminjajo te tradicionalne definicije pravne in sodelovalno gospodarstvo bo gotovo jih še kar precej pretreslo. Hvala lepa za ta prvi krog. Imamo pa tudi že prvi odziv na družbenih omrežjih. Naj povem, da se današnja konferenca odziva v živo, torej lahko na njej sodelujejo tudi tisti, ki tukaj niso prisotni. Prek streaminga smo prisotni po vsem svetu. V tem trenutku pa imamo že prvi odziv in sicer Miha Pitako na Facebooku sprašuje, kakšno je pa potem
nesodelovalno gospodarstvo. Glede na naslov debate, Miha predvideva, da do sedaj v gospodarstvu nismo sodelovali in je prepričan, da ga izraz, ki ga iščemo, je skupnostno gospodarstvo. To, kar smo že imeli, a se sedaj nekateri pretvarjajo, da ga na novo izumljajo. Mogoče kakšen odziv na njegovo vprašanje? Ja, prosim, gospod Grobelnik. Nesodelovalno gospodarstvo je to takrat, kot če piš doma, pa se sam sebi smiliš, pa upaš, da ti bo država dala nekaj. Dobro, to je samo tako na hitro. Ampak bolj resen odgovor. Ne, se ta prvi del je bil tudi resen. Je pa to, torej beseda, termin sodelovalno, sharing economy se je pojavil samo zdaj ob tem predvsem močnem skoku, ko so se pač enostavno infrastrukture odprle, oziroma ko se je dal povezati ljudi dlje kot samo fizične kontakte med ljudmi. Torej, predvsem mobilni telefoni so naredili to bistveno razliko. To je termin, ki je vezan pravzaprav na ta nedavni skok. To ne pomeni, da prej ni bilo sodelovalnega, je bilo sodelovalno gospodarstvo, samo zdaj smo veliko bolj opazili to. Samo to je hiter odgovor. V bistvu, yes, Mr. Pilat, just maybe first my answer or thinking. Gospod Pilat. Zdi se, kot da je sodelovalno gospodarstvo trajalo že ves čas, zdaj ga samo nadgrajuje digitalizacija, a ne tako, gospod Grobelnik, če sem prav razumela vaše razmišljanje? Ja, torej zdaj... Sodelovali smo že do sedaj. To je en tak pomemben fazni prehod se je zgodil zdaj v teh zadnjih, ne vem, 50 letih. To je bistven razlog, zakaj to tako poudarjamo zdaj. Thank you. Hvala, Mr. Pilat. Hotel sem reči samo to, da pojem sodelovalno gospodarstvo ne pomeni kaj dosti. Moja soseda ima prav. Imamo različne slogane, gospodarstvo na podlagi deljenja, izmenjave in tako dalje. Različni načini opisovanja istega pojma. Imamo pa internetne platforme, ki nam omogočajo mnoge stvari. Omogočajo nam kupovanje blaga, omogočajo nam kupovanje in izmenjavo informacij. Imamo sodelovanje med potrošniki in podjetji. Vse to je sodelovalno gospodarstvo. Mislim zato, da moramo biti bolj specifični, bolj podrobni. Seveda potrebujemo definicijo, ampak mislim, da to zdaj še ni pravo izhodišče za definicijo. Vprašanje za gospoda Pilata. Kako velik prelom z obstoječimi ekonomskimi modeli je sploh sodelovalno gospodarstvo? A je predvsem v opoziciji do tradicionalnih gospodarstev? Na nek način smo to sicer že odgovorili, ampak ali jih lahko ob pametni regulativi predvsem dopolnjuje? Je možno sodelovanje med tradicionalnimi in sodelovalnimi, sharing economy, kakorkoli jih že imenujemo? No, seveda smo videli, da se to že dogaja. Vse to je že obstajalo v manjšem obsegu. Mislim pa, da nam je internet zdaj omogočil, da vse skupaj postane bistveno večje. Zdaj je to sodelovalno gospodarstvo postalo mednarodno. Lahko sodelujete na mednarodni ravni. Lahko sodelujete v veliko večjem obsegu kot prej. To pa tudi pomeni, da je učinek sodelovalnega gospodarstva sicer še vedno majhen, vendar pa raste. In to pomeni, da se moramo zdaj vprašati, kam bo vse to šlo, kaj bo to povzročilo. Tega ne vemo. Zato se strinjam s komisarjem Ansipom, da moramo to bolje razumeti. Zaenkrat smo šele na začetku in moramo šele razumeti, kaj se bo zgodilo. Gre za digitalno preobrazbo, ki imam različne vidike, umetna inteligenca in podobno. Vse to se nam približuje in to moramo najprej razumeti. Zato pravim, ja, verjetno prehajamo nekaj drugačnega, niti ne vemo, kako bo izgledalo, ampak mi se moramo pripraviti na to. At this moment process
Ampak očitno se stvari zdaj hitreje odvijajo, kot se razvija naše razumevanje. Ja, to drži. Zanimivo pa je, da so nekatere države, ne vem sicer, kako je to s Slovenijo, kjer ljudje razmišljajo o različnih scenarijih in skušajo reči, kam bo vse to šlo. Kaj bo to pomenilo za moje delovno mesto? Kaj bo to pomenilo za gospodarstvo, za socialno zaščito? Kaj to povzroča meni? In zato moramo to bolje razumeti, tako da tudi politika ne bo zgolj reaktivna, da se ne bo zgolj odzivala, pač pa bo postala bolj proaktivna in se vprašala, ali lahko prehitimo ta razvoj in za vnaprej vzpostavimo politike za prihodnost. Gospa Felix. Še par misli k temu, kar ste povedali. Z vidika komisije je to zelo pomembno. Gre za enega od elementov, ki smo jih omenili tudi v našem sporočilu. Gre za vrsto elementov, ki jih moramo spremljati pri sodelovalnem gospodarstvu, predvsem kako vpliva sodelovalno gospodarstvo, recimo z vidika okolja, recimo z vidika napovedi za prihodnost. Se da predvideti, kakšni bodo prihodnji poslovni modeli v primerjavi z tradicionalnimi modeli. Pričakujemo, da bomo objavili nove dokumente, če že ne v prihodnjem mesecu, potem pa vsaj v bližnji prihodnosti. In tudi na naši spletni strani bomo to ponudili. Seveda, pogledati si moramo, kako se stvari razvijajo. Vidimo, da tudi tradicionalna podjetja ponovno razmišljajo o tem, kako se lotiti oglaševanja. Uporabljajo sodelovalne platforme, ki dejansko odpirajo nove trge in nove priložnosti za potrošnike. Zato se strinjam, da je tu zabrisana ločnica. Je pa dejansko pred nami vrsta priložnosti, kot je povedal gospod Ansip. Gre za priložnosti za vse. Tako si lahko enaki med seboj ponujajo storitve, pa tudi tradicionalni ponudniki lahko imajo korist. Gospa Hojnik, ostanimo pri izzivih. Kaj so največji pravni, socialni, ekonomski izzivi, ki jih prinaša sodelovalno gospodarstvo? Nekaj teh smo danes že izpostavili, predvsem tiste bistvene. Zanima pa me, kje se z njimi odpirajo največje priložnosti? Zdaj, seveda, fiksnih telefonov ali pisalnih strojev ali kočijačev ne bomo vrnili več v družbo, ne? Ali na ulice. Evropska komisija je poudarila že malo prej pred sporočilom, da se bodo številna delovna mesta spremenila in da bodo številna tudi ukinjena. Se pravi, smo sredi neke velike družbene spremembe. To, kar je bilo danes že večkrat izpostavljeno, kaj lahko pričakujemo do leta 2020 ali 2025, kako velik porast platformne ekonomije, to se bo gotovo poznalo na življenju, ki smo ga navajeni, na poslovnih modelih, na delu, ki smo ga navajeni. Tako da bo predvsem izziv natančno ločiti med pošteno in pa nepošteno konkurenco. Torej bo potrebno dobro premisliti, kdo je dejansko nelojalna konkurenca ali pa kdo je samo konkurenca, ki nam pač ni všeč. In sedaj lahko za pravni vidik lahko povem, vidimo pač 3 pristope po svetu. Eden je ta, počakajmo in bomo videli, wait and see, drug, regulirajmo jih hitro, in tretji, sploh jih ne regulirajmo, pustimo jih. Poslanka v Evropskem parlamentu za to področje, Kaja Kallas, izpostavlja, da mora Evropska unija postati standard maker, ne standard taker. Ampak dejstvo je, da danes povsod po svetu sodišča rešujejo ta kaos, ki je nastal. Torej, zakonodajalci niso dovolj hitro reagirali, po svoje je situacija podobna temu, kar smo videli na začetku finančne krize. Takrat se je reklo, ekonomisti so bili bolj inovativni kot pravniki. Izmislili so si, kasneje so jim seveda to tako rekli, toksične finančne instrumente.
Prej, ko so bonitetne agencije podeljevale 3A-je, pa še kakšne pluse zraven, to niso bili toksični finančni instrumenti, ne, ampak so bili najbolj super zadeve. Ko se je videlo, da so pripeljali do finančne krize, potem se je pa reklo toksični, pa pravniki ste preveč tradicionalni, prepočasni. Ne? Torej, inovativnost določenih segmentov trga vas je prehitela. Zdaj se podobno dogaja. Ne? Vidimo od sodišč v ZDA do evropskih in drugod, kako sodišča pač brez nekih, bi rekla, členov, ne? Brez neke podlage so soočena s čist novimi pravnimi vprašanji. In se zavedajo pomembnosti teh odločitev, ne? Ampak tule imajo zdaj tisto, ko sem omenila, enega couchsurferja in nekoga, ki ima milijardni posel. Ne? Torej, kaj bo sodišče reklo v nekem primeru glede kavča, potem ga skrbi, ali bo to pomenilo enako tudi za neko multinacionalko. Ne? In trdim, da sodišča niso pravo mesto za reševanje teh problemov, ker ne morejo tega sistematično urediti. Sklenila bi pa s tem, da se bodo morali oboji prilagoditi. Torej pravna pravila v smislu, da bo potrebno pretresti tradicionalna pravna pravila, pogledati, katera od starih pravil še so smiselna, pa naj gre za pravila za taksije ali pravila za hotele in tako naprej. In po drugi strani se bodo morali prilagoditi torej novi poslovni modeli pa tudi. Ne? Verjetno so v prvem imeli ta močan skok tudi zaradi pač neregulacije ali predvsem zaradi tega. Ne? Tako da so tudi zaradi tega tako se, ne samo zaradi interneta, ne? In zaradi tega, ker so fajn modeli. Ne? Tako da neko ravnotežje bo potrebno vzpostaviti na daljši čas, odstraniti neka zastarela pravila, po drugi strani pa tudi novim modelom reči, za vas velja pa to. Ne? Hvala lepa, gospod Grobelnik, potem pa kar k vam glede regulacij. Kako daleč lahko grejo te regulacije, da vendarle ne bodo zavirale razvoja sodelovalnih ekonomij? Torej, regulacije absolutno so potrebne. Zakaj? Janja je omenila te toksične inštrumente. Recimo, to so lep primer nečesa, kar je pač v nekem momentu izgledalo super atraktivno, ampak regulatorji se niso zavedali posledic enega takega inštrumenta. Ne? Torej, recimo, znanstveniki bi znali oceniti mogoče en del teh posledic, recimo enega takih toksičnih finančnih, pa vse niso bili tako toksični, samo šlo je za nov inštrument, ki je bil bistveno bolj kompliciran za razumeti. Ne? In čim uvedemo en nov element v sistem, ki ima kar naenkrat neke posledice, ki jih je včasih težko predvideti, takrat je boljš biti majčkeno bolj konzervativen, zato ker včasih lahko uide kakšen efekt, ki ga nismo hoteli pač enostavno čez rob. Se spomnite mogoče tistih filmov o dinozaurih, ki so dinozavre začeli delati, pa so pa ušli. Niso hoteli, so jih hoteli držati na otoku, ampak so ušli. No, tako približanje s tem sodelovalnim gospodarstvom je tudi zato, ker mi v bistvu v družbo damo nekaj elementov, ki imajo zelo močen učinek multipliciranja, propagiranja po družbi. Ne? In enkrat, ko se to propagiranje zgodi, je zelo težko to nazaj zavrteti. Recimo, Uber danes v Ameriki je težko ga nazaj zavrteti. Mogoče bo Uber sam propadel, ampak bojo vsi ti drugi, torej tip servisa se pa ne bo več umaknil. Ne? Zelo preprost. Ne? Mislim, mogoče tudi Uber ne bo propadel. No? Ampak enkrat, ko se navadimo na nekaj, je zelo težko nazaj zapeljati. Zato je pomembno, tudi recimo v znanosti imamo možnost delati napake, pa lahko eksperimentiramo, pa vidimo, kam stvari grejo. Recimo v politiki si mislim, da je težje delati to napake. Mislim, lahko tudi, ampak pač nisi izvoljen več. Jaz nisem znate kazati. Tako da, torej vprašanje, kako regulirati. Torej, jaz mislim, da je dobro biti nekoliko konzervativen. Zato sem pa tudi prej na začetku čisto vprašal Ansipa to vprašanje. Torej, se mi zdi, da je zelo pomembna zadeva, da je sinhrono se dogaja regulacija in razvoj.
tehnologije. Ne. Če je prevelik razkorak med tem, da tehnologija gre enostavno predaleč, regulator je pa preveč zadaj, prihaja nujno do problemov. Ne moremo se jih izogniti, tako rekoč. Tle pa v bistvu kompetentnost ljudi, ki pač odločajo oziroma da znajo povabiti v svoj krog ljudi, ki razumejo pravzaprav to tehnologijo, ki omogoča te spremembe. To bi rekel, da je. Jaz sem pa generalno konzervativen, zato ker dobro razumem te kompleksne sisteme, recimo, oziroma razumem, kaj vse ne vemo o takih kompleksnih sistemov, ki jih sicer tudi raziskujem v profesionalnem življenju. Imate občutek, da je Uber na poti navzdol? Odprli ste to tematiko. Zdaj so mi prijatelji povedali, da je Uber podprl Trumpa in v nekaterih mestih ga enostavno nočejo več uporabljati, pa uporabljajo Lyft. Torej, ljudje se še vedno vozijo z tovrstnimi servisi, samo boje Uber se je zameril, ne vem, v New Yorku ga pa ne marajo več. Hvala lepa. Pa v Kaliforniji. Gospa Felix, če greva še korak naprej, kaj razvoj sodelovalnega gospodarstva skupaj s spodbujanjem načel krožnega gospodarstva in socialne ekonomije pomeni za tradicionalno potrošniško ekonomijo, ki temelji na stalni rasti? Predno odgovorim na to vprašanje, bi se rada samo navezala na nekaj zadev, ki so jih kolegi omenili tu za omizjem. Naša interpretacija, zopet se vračam k sporočilu komisije, ki smo ga objavili lansko poletje, no, tam je jasno zapisano, da že imamo sekundarno zakonodajo, izvedbeno zakonodajo na ravni EU, ki določa jasne predpise, jasna načela na določenih ključnih področjih. In to je pomembno upoštevati, ko države članice in pristojni organi želijo konkretno obravnavati vprašanja in se odločijo, da je treba spremeniti zakonodajo, ker je potrebno to ali ono spremeniti ta nek nov poslovni model. Ampak določene načela obstajajo, tu imam v mislih direktivo o storitvah, to je morda zelo tehnična zgodba, ampak vendar tu je tudi direktiva o e-trgovini, zakonodaja z področja varstva potrošnikov. Povsod tam imamo zelo jasna načela, ki jih je potrebno upoštevati, ko sprejemamo nacionalno zakonodajo. Naprimer, kar zadeva zahteve za dostop do trga, imamo celotno poglavje, ki govori o tem zakonodaji, ampak vedno se vračamo k osnovnemu načelu. Kakršnakoli omejitev, kakršnakoli licenciranje, kakršnakoli dovoljenja, ki jih zahtevate od osebe, ki želi ponuditi neke storitve na neki občasni bazi, vse to je potrebno obrednotiti na ravni zakonodaje EU, ali je to primerno regulirati, ali je neki splošen interes, javni interes za to. Jasno je, da vsaka stvar ne bo ravno izpadla kot upravičena z vidika tudi sodne prakse Evropskega sodišča. Če pogledamo obstoječe subjekte, to je nekaj, kar Evropsko sodišče pravi, da to ni ustrezna podlaga za uvajanje omejitev ali zakonodaje za nove oblike subjektov na trgu. Tako da to so tista načela, ki mora biti jasna, ki jih že imamo, ki obstajajo in ki jih je treba spoštovati. Ne glede zdaj seveda na pristojnosti držav članic v smislu, da same odločajo o spremembi zakonodaje in tako naprej. Obstoječa zakonodaja morda ni več primerna za neke nove oblike poslovanja. In to je treba imeti v mislih. No, kar pa zadeva socialno gospodarstvo, kar zadeva krožno gospodarstvo, tu so seveda sinergetski učinki, ki jih ne moramo pustiti kar tako ob strani. Zdaj, ko govorimo o sodelovalnem gospodarstvu, so določene veščine ljudi, ki morda niso v polni meri izkoriščene. In tu je ta ideja o ponovni uporabi, o tudi nekih okoljskih prednostih. Vse to je seveda še treba kvantificirati, jasno, in na tem še delamo vsaj
z vidika same komisije in naših prioritet. Zdaj, glede socialnih vidikov, verjetno veste, da Evropska komisija pripravlja, in to je zdaj kar visoko na našem dnevnem redu, Evropski socialni steber. Torej, tu se posvetujemo s socialnimi partnerji, tudi glede vprašanja novih oblik dela, še posebej delavcev na takšnih platformah. No, in tu bi rada izpostavila še zadnjo misel. Tovrstne sodelovalne platforme so obenem tudi priložnost za tiste fizične osebe, ki morda nimajo neke redne službe, ki nimajo te sreče, ki jo imamo nekateri tu, ki smo zaposleni za poln delovni čas, imamo vso socialno zaščito in tako naprej. In to morda je neka priložnost za dodaten prihodek in ponuja tudi določeno fleksibilnost v smislu odločanja, kdaj in kako bo oseba delala, ponujala storitev, blago, veščino, ki jo morda imamo. Tako da ja, so priložnosti in mimo tega na nek način tudi ne gre. In vedno moramo imeti v mislih, da ko sprejemamo zakonodajo, ko sprejemamo novo zakonodajo, moramo vedno upoštevati tudi inovacijski element. Treba je vključiti ljudi, ki se spoznajo na ta tehnološki razvoj, ki razumejo te platforme. Zdaj, naj bo dovolj za enkrat. Srčni utrip Teje Jarc je trenutno malce spremenil, glede na odgovor gospe Felix, pa mogoče najprej odgovor na izvajanje gospe Felix, pa potem še eno vprašanje z moje strani. Ja, jaz bi res rada naslovila to fleksibilnost in te priložnosti za nova dela in take zadeve. Ne. Moramo se zavedati, da tako imenovana sodelovalna ekonomija ne ustvarja novih zaposlitev. Prvič, ker ne gre za zaposlitve, ker te ljudje niso zaposleni. So izvajalci, so prekarni delavci, ki danes mogoče imajo službo, jutri ne bojo imeli. Ne ustvarja torej neke varnosti. Temelji na tem, da dobijo seveda ti ljudje, ko recimo vozijo Uber, pač nek prihodek, kar se mogoče sliši super. Ampak oni lahko ta prihodek dobivajo samo, ko so lahko super zdravi, ko lahko delajo cele dneve in noči, ker nimajo seveda omejitev, da bi delali samo 8 ur na dan, ko torej pač so fizično zmožni, ko nimajo ostalih obveznosti, ko jim ni treba iti recimo otroke v vrtec, v službo in take zadeve. Ko ta oseba zboli, nima popolnoma nobene varnosti. Ko ta oseba mogoče ne more več delati, ker je delala že več kot 8 ur, nima nobene varnosti ponovno. Ko ta oseba mogoče želi iti na dopust, seveda ne more imeti plačanega dopusta. Ko ta oseba mogoče želi zanositi in imeti plačano porodniško, se pač mogoče sploh ne odloča za to, da bi zanosila. Tako da moramo se zavedati, da to ne smemo predstavljati kot neke nove super priložnosti za to, da bomo ljudje dobili dodatna finančna sredstva. To v bistvu normalizira prekarizacijo. To v bistvu normalizira to, da bomo vsi imeli po več različnih služb, zato da bomo na koncu meseca mogoče nabrali nekaj, kar bi bilo skoraj minimalna plača. Ali pa mogoče bo za nekatere več, super. Ampak ni pa neke dolgotrajne varnosti. In to prinaša ta trend. In to je ta negativna posledica, to je ta prekarizacija, ki bi se ji mogli izogibati, ne pa je povečevati. In pa tudi ja, seveda se za mlade govori, da mladi želimo biti fleksibilni, si sami izbirati, kdaj bomo delali in da smo se seveda odpovedali tej ideji tradicionalnih služb. Glejte, mladi se temu nismo odpovedali, ker mi tega nikoli nismo imeli, ker mi sploh nismo imeli nikoli te možnosti. Ko mi vstopimo na trg dela, mi nimamo na izbiro, ali želimo biti zaposleni za nedoločen čas ali pa ne. Mi te izbire nimamo, tako da se v bistvu temu nismo odpovedali, mi se temu prilagajamo, zato smo prekarci, zato pač nabiramo 3 različne službe, da mogoče na koncu meseca plačamo račune, ampak ni to naša izbira. In veliko ljudi, ki se odloči, da bo seveda vozil Uber ali pa oddajali svoje stanovanje, so se odločili, zato ker pač država, ker sistem za njih ni poskrbel na način, da bi jim zagotavljal delovno mesto. Ni pa nujno, da bi bila to njihova prva izbira, ali pa druga, ali pa tretja, ali pa katera. Ampak se seveda pač so se odzvali na to, ker se pač morajo.
Tako da jaz bi mogoče ves ta fokus od tega, kako se bomo uklanjali korporacijam, ki k nam pridejo, pa potem niti pri nas ne želijo plačevati davkov, ampak jih raj plačujejo oziroma pač prikazujejo v davčnih oazah na Nizozemskem ali pa kaj takega, bi raj dala na mizo debato o tem, kako bomo ljudem pač zagotavljali kakovostna delovna mesta, taka, ki jim bodo zagotavljala tudi neko socialno varnost. Zakaj se ne pogovarjamo več o takih zadevah? Zakaj torej se ne pogovarjamo o skrajševanju delovnega časa? Produktivnost raste, ni potrebno, da delamo več 8 ur na dan, ampak ne, mi povečujemo prekarne oblike dela, kjer delovnega časa sploh ni definiranega, kjer minimalne plače sploh ni definiranega. Tako da jaz mislim, da v resnici se moramo zavedati, da kakor se ta modernizacija sliši fino in super moderno, uporabljamo spletne platforme, se bomo moramo zavedati, da način, kako pa delamo s temi delavkami in delavci, je pa način iz 19. stoletja, kjer se jih izrablja, kjer se jim ne zagotavlja varnosti. Tako da zdaj ta modernizacija, konzervatizem, ne vem, se mi ne zdi, da gre vedno v pravo smer. In seveda, Uber kot aplikacija, fenomenalno. Naročim pač voznika, pride, me pobere, mi ni treba dati niti denarnice ven, super. Ampak kot aplikacija, to, da se pa Uber brani vse odgovornosti, da govori, da to niso delavci, da on ni delodajalec, to pa je v bistvu samo prevaljevanje krivde. Ko govorimo o regulaciji, to ne gre za regulacijo in da bi morali biti bolj prijazni tem platformam, ker bog ne dej, da bi jim dali kakšen obrazac za izpolniti, ker je potem preveč birokracije. Ne, oni ne želijo regulacije, zato ker jim odvzema dobiček, ker bi jih s tem obdavčili, ker ne bi mogli več poslovati v davčnih oazah, ker bi mogoče svojim delavkam in delavcem mogli plačevati prispevke, zato da bodo te delavci potem seveda imeli neko socialno varnost, bili zavarovani, da bodo njihovi otroci lahko še vedno imeli zastonj izobraževanje. Tako da se mi zdi, da debata bi šla lahko večkrat v kakšno drugo smer. Gospod Pilat ima prvi odziv, potem gospod Grobelnik. Ja, par zadev. Kot prvo moram povedati, da seveda obstaja veliko različnih platform in Uber je vedno tisti, ki ga vedno uporabljamo kot tisti primer, ki ga razumemo kot najslabšega v smislu socialne varnosti in tako naprej. Imamo pa tudi številne druge modele, če pogledamo platforme kot so Free Rides in tako naprej. To so platforme, kjer gre za ljudi, ki se angažirajo, ki želijo biti neodvisni, ki ponujajo svoje storitve. To je tipično tudi za ljudi z nekimi višjimi ravnmi veščin. Tako da modelov je veliko in različni so. Strinjam pa se z vami, da to, čemur smo priča, je, da je oblika dela, oblika zaposlovanja, ki smo mu priča v državah, vse bolj nestandardna, vse več ljudi deluje po kratkoročnih pogodbah in tako naprej. In sistem, ki smo ga razvili v 50., 60., 70. letih prejšnjega stoletja v naših državah, se mora verjetno spremeniti, kajti to je model, ki še vedno temelji na zelo tesno navezavo med službo, ki jo imate, pokojnino, ki jo boste imeli, socialno varnostjo, ki jo plačujete in tako naprej. Zdaj, nekatere države že eksperimentirajo z univerzalnim dohodkom, ali je to zdaj pravi pristop in tako naprej, je seveda drugo vprašanje, to je treba preučiti. Ampak mislim, da so tu pomembna vprašanja, na katere je treba odgovoriti. Ampak Uber ni edini primer, zato mislim, da je zelo težko v bistvu vse te platforme tlačiti v isti koš in o njih govoriti na isti način, kajte mislim, da je toliko različnosti. Veliko platform je, ki so dejansko platforme za deljenje in počnejo zelo zanimive stvari. Tako da mislim, da moramo biti previdni pri takšnih generalizacijah pri posluševanju. Ampak treba pa se lotiti teh temeljnih problemov, s katerimi se soočamo. Samo par komentarjev na to. Jaz sem nekaj starejši, ampak imam to permanentno zaposlitev, pa vse tisto, kar zgleda, da je kul. Ampak to je sam privid. Če se jaz sam Darja ne pripeljem za sebe, moja permanentna zaposlitev je vredna nič. In to je že od nekdaj, tako pa sem kao v državnem službi celo, na inštitutu. Tako da to je ena zadeva. Torej, to, kar sem hotel poudariti, hitrost spreminjanja se je pač povečala. In zdaj ta prekarizacija, jaz razumem, da te varnosti, ki je bila itak po moje vedno privid,
že tudi prej v starem sistemu je bila v resnici privid, ne, samo fajn se je pa slišal, ne, ko se je to o tem govoril. Zdaj pa pač sem malo bolj jasno, da to v resnici je privid. To je treba sprejeti. Torej, zadnjič je bila tista okrogla miza, ki smo imeli na fakulteti za upravo, ki je bila tale gospod, ki je šef tega sindikata prekarcev, ne, in smo prišli spet na isto točko debate, ne. Moj nasvet mu je bil je tako, ne, mogoče te prekarci ali pa tisti, ki so izpostavljeni temu, ne, lahko razmišljajo tudi o tem, ne, da dejansko svet se spreminja in lahko se probajo tudi oni prilagajati, ne, skozi izobraževanje, ne. Jaz sem recimo dosti znam, da bi verjetno lahko preživel do konca, do penzije ali kaj takega s tem znanjem, ampak vseeno moram obnavljati praktično znanje vsak mesec, ne, vsak dan, ne, da lahko ohranjam nivo performansa, ki ga ima, ne. Torej jaz ne vidim razloga, zakaj ne bi se izpostavljali tudi ta vidik, da se je prilagajanja pravzaprav, ne. Torej, če se pogovarjamo samo ves čas o tem Uberju, ki je čisto relevantna zadeva, ki je to v bistvu vožnja avta, ki jo vsak od nas obvlada in torej vsak lahko od nas pravzaprav tudi to počne. Pojdimo pogledati tudi tako imenovane prekarce v višje, bistveno manj vidne segmente, recimo, ki obstajajo že, jaz jih vidim vsaj že, ne vem, 15-20 let, recimo programerji, ne. Slovenski programerji pač so si vedno zapolnjevali svoj zaslužek s tem, da so šli pač na te tako imenovane Ubre za programerje, ne, ki se drugače imenujejo, pa so popolnoma pod radarjem, ne. Zakaj? Zato, ker so prekomplicirani za medije sploh razumeti, kako ta stvar funkcionira. To je od nekdaj funkcionira, ne. Tako si slovenski programerji pravzaprav so si pač zapolnili svoj zaslužek. No, in recimo po tej poti nam pa uhaja znanje iz države. Absolutno, seveda ni to obdavčeno ali kaj takega, ne, ali pa tudi jaz, ne vem. Ampak in potem imamo pa še cel kup drugih stvari, ne, kjer spet je ta sprememba se zgodila in so se ljudje prilagodili, ne. Torej, generalno moj nasvet je, ja, jaz razumem in simpatiziram z vsemi, ki imajo lahko težave, lahko si pa tudi sami pomagajo s tem, da se recimo doizobrazijo glede na to, kako se je svet vmes spremenil, no. To je Hvala moje. lepa. Gospe Hojnik, še dodatno vprašanje na isto tematiko, pa gremo potem na drugo. Je sodelovalno gospodarstvo v navezi z ostalimi novimi ekonomskimi modeli lahko nadomestilo za delovna mesta, ki se bodo v tradicionalnih panogah izgubljala z napredkom digitalizacije? Ne bi rekla, da je nadomestilo, gotovo je pa dopolnilo. In da to dopolnjevanje se bo ves čas dogajalo. In sam, če se pač navežem na to, kar smo zdaj poslušali, to diskusijo, če bi rekli zaradi nevarnosti, ki jih predstavljajo nove poslovni modeli, da jih je potrebno kar prepovedati in vse, potem bi morali tudi avtomobile prepovedati, ker vemo, da so nevarni. In veliko drugih stvari, letala so nevarna, ne? Pa jih nismo prepovedali, smo jih pa precej regulirali. In po tem istem mišljenju bi morali gotovo banke prepovedati po zadnji finančni krizi. Ker so, ne, nekje sem zasledila, pa imam mislim, da celo na predavanjih za študente citat, kaj je rob banke v primerjavi z ustanovitvijo banke. Ne? Tako da, ampak pravimo, ne, veliko različnih modelov obstaja in tudi uvodoma je bilo povedano, da je veliko neizkoriščenega potenciala. In bi dala v tem smislu en primer. Mi imamo denimo soseda, ki je v srednji šoli, in ko imam veliko dela, ga lahko vprašam, a prideš za 20 € 1 uro kositi travo, ker veste, kako je, če trava preveč zraste, moš pa 3-krat, ne? Pa reče, nimam časa, pa rečem, za 20 € boš punco peljal na pico, pa reče, nimam punce, ne? Torej, in gre na igrice igrati ali pa 4 ure na Facebook, ne? Ker vemo, kakve so danes statistike, koliko so recimo srednješolci povprečno na Facebooku. To bi rekla, da so tiste neizkoriščene kapacitete, ne? Ampak jaz pa ne vem, da je morda pa v zgornjem delu vasi pa en drug srednješolec, ki ima punco, ne?
in bi morda imel 20 evrov za petek, ne? Tako da tu bi rekla, da pa neka platformna ekonomija, če mi nekdo reče, da pa na Ptuju imamo tako platformo, kjer lahko jaz dobim nekoga, ki kosi, ne vem, morda pa lahko jaz koga učim angleščino, ne, 1 uro, se lahko to lažje poveže, ne, in to so te Lego kocke. Lažje jaz, ne, torej moj prvi sosed pač nima punce, ne, in ga ne zanima tistih 20 evrov, so seveda je bolj zanimiv Facebook kot košnje trave, ne, meni tudi. Ampak morda pa je malo, ali pa v drugi vasi pa ne, drugačen srednjošolec. Hvala lepa. Zdaj odvisno od okusa punce, veste, gospa Hojnik, s pico. V tem trenutku... V tem trenutku vas pozivam, da razmislite o svojem vprašanju, da izkoristite naše goste. Mislim, da so mikrofoni nekje v bližini. Gospod Pilat je imel kratko repliko. No, I just wanted to, because we're doing a lot of work on this. Ja, v OECD-ju se veliko ukvarjamo z boljšim razumevanjem zaposlitev v navezi z digitalizacijskimi procesi. In to, kar vidim, je, da gre v bistvu za vrsto nalog, ki se izvajajo, del, ki se izvajajo, ki jih lahko avtomatiziramo. In vidimo veliko nekih rutinskih nalog in te izginjajo. Tista dela, ki pa niso rutinska, tam pa je rast. In to v bistvu do neke mere pomeni, da se bo s časoma treba prilagajati na drugačne oblike dela. In ključno vprašanje tu so veščine in to je tisto bistveno vprašanje, o katerem moramo govoriti. In ko govorimo o ekonomskih izzivih, je to eden največjih izzivov. Se pravi, ali lahko preidemo k tovrstnemu preskoku v veščinah, kajti naše delo kaže, da veliko ljudi danes preprosto nima veščin za to, da bi lahko dobro delovali, da bi našli neko delo zase. Tako da mislim, da če se osredotočimo na to, če vlagamo v veščine, če delamo z ljudmi, se moramo zavedati, da se bo treba ves čas prilagajati, kajti v številnih državah imamo še vedno nekakšno okolje, kjer prideš iz srednje šole, iz univerze, kakorkoli že, pika, to je to. Ne, to se bo moralo spremeniti in to je naloga vlad, podjetij, ljudi samih, da poskušajo to dojeti. Torej, veščine in pogum. Vsi naenkrat, kdo bo zastavil prvo vprašanje? Opa, presenečena, hvala lepa, odziv odličen. Prosim, če se predstavite, hvala. Dobar dan, Špik Andrej. Jaz sicer delam za telekomunikacijskega operaterja, ampak sprašujem pa bolj kot državljan. Mogoče najprej čestitke organizatorju, ker se mi zdi, da je res sestavil panel, ki pokriva celoten spekter debate, o kateri smo danes se tukaj izbrali. Zdaj, mogoče čisto za začetek ena opazka. Jaz se strinjam, da to, o čemer se pogovarjamo, verjetno res ni ne social, ne shared economy, zato ker kar se deli tukaj so predvsem zasebnost. Se pravi, ali ti človeka spustiš v svoj avto, ga spustiš na svoj kavč, ga spustiš ne vem kam še vse in to probaš monetizirati. To je en del. Drugi del, o katerem se pogovarjamo, so pa podatki o zasebnosti. Recimo, mi imamo zdaj dva različna sistema. Imamo en sistem, ki recimo nam kot telekomunikacijskim operaterjem prepoveduje, da bi objavili ime pa priimek pa telefonsko številko našega uporabnika brez njegovega eksplicitnega pisnega soglasja. Po drugi strani pa tekmujemo z Googli, z Vibri, z ne vem kom, kjer z enim klikom vse svoje zasebne podatke deliš forever in ne veš s kom. In recimo v Ameriki so šli pred 2 dnevi v čist eno novo skrajnost, kjer so tudi telekom operaterjem dopustili, da brez dovoljenja končnih uporabnikov delijo vse njihove zasebne podatke. In zdaj pravzaprav imamo dva sistema. Imamo evropski sistem, imamo ameriški sistem, imamo sistem, ki regulira telekomunikacijske operatorje in imamo sistem, ki OTT-jem dopušča vse. Na kakšen način zbalansirati, da pravzaprav ne bo tega brezplačnega piggyback ridinga in dvojne obravnave, ki pravzaprav telekomunikacijskim operaterjem ne dopušča ničesar, drugim pa dopušča vse. Hvala lepa. Mogoče na kratko, če bi se kdo odzval, bolj kot boste jedrnati, daljša bo kava. Sam hiter komentar, ja, Andrej, to
jaz imam dostikrat občutek, ne, da je to je tako, kot ena dirka, ne, ko tečemo na 100 metrov, pa nekdo pač odvrže, ne vem, eno tako breme in seveda je hitrejši, ne, in je recimo v tem primeru te ameriška regulacija, ki je bistveno bolj liberalna, ima seveda druge nevarnosti, ne, ampak je pa na koncu pa se pogosto zgodi, da potem te ameriške rešitve pridejo posredno k nam, zato ker smo mi preveč konzervativni. Tako da jaz razumem dobre in slabe strani obeh pristopov, ampak je v smislu privatnosti mene tudi skrbi, ker je nekatere, torej jaz čisto po profesionalni liniji prihajam do podatkov takrat, ko delam z Američani, ne, do takih podatkov, ki je neverjetno, ne, torej o človeku vem vse, kje je tisti dan kavo pil, pa koliko je zadolžen, pa koliko ima otrok, pa kje dela, pa vse, ne. In to se pač izkoristi, ne vem, potem za nek advertising ali za karkoli že pač delamo, ne. Tle v Evropi seveda tudi slučajno ne razmišljamo o podobnih zadevah, ne, ampak tam pa pač to delamo zato, ker imamo take pogodbe, ne, in ja, je velik razkorak med eno in drugo platjo, ne. Je pa človek je čist razgaljen, ne, digitalno je čist razgaljen, če kdo misli, da ni, ne, se moti, ne, to lahko povem, ne. Se sploh kdo še lahko skrije? Torej tisti, ki se skriva, je sumljiv zaradi tega, ker se skriva, ne. Je potem boljše deliti. Ja, je boljše spamati okolje s svojim nonsensom, kot se skrivati, kot Hvala lepa. Jaz se opravičujem, če so bile roke, ja, gospod v ozadju, gospa Kotin potem. Dober dan, jaz sem Franci Stanovnik, sem vodja vladne medresorske delovne skupine za sodelovalno gospodarstvo. Prihajam pa sicer z Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Mogoče bi samo malo pokomentiral ta naslov današnjega panela, se pravi sodelovalno gospodarstvo kot poslovni model. Nekaj na to temo je bilo že rečeno, predvsem v uvodnih stavkih, ko ste sogovorci govorili o definiciji, ne, in gor pač sedi 5 strokovnjakov, vsak svojega zornega kota je povedal, kaj razume pod sodelovalno gospodarstvo, pa odvisno od tega današnjega njihovega sestanka oziroma srečanja ni odvisna nikakršna definicija v nadaljevanju. Mi v delovni skupini se pa seveda bomo morali pač izkazati z nekim rezultatom, ki se bo potem na koncu odražal v nekem vladnem stališču. Ampak kakorkoli že, jaz vseeno menim, da pri definiciji ne smemo spregledati dvojega, ne. Ali je ta sharing economy ali pa sodelovalno gospodarstvo ali pa delitvena ekonomija, kakorkoli že pač te pojme imenujemo, vezano na profit ali neprofitne. Tam, kjer se pogovarjamo o neprofitni dejavnosti, se pravi o posojanju, o medsosedski pomoči, o ne vem, res teh vožnjah v službo v isti kraj in tako naprej, to je pač neka neprofitna dejavnost, ki se jo lahko poenoti za tistim osnovnim pojmom delitvene ekonomije. Takoj, ko preidemo na polje ustvarjanja profita, pa to postanejo gospodarski poslovni modeli. In v povezavi z novimi tehnologijami, se pravi z internetom, se nam je zdaj zgodilo, da smo dobili neko konkurenco tradicionalnemu gospodarstvu. Bom povedal en primer. Mi imamo na eni strani, na primeru recimo posojanja ali pa delitve sob, ne, mi imamo na eni strani nek kmečki turizem v Logarski dolini, ki je za svojo dejavnost moral pridobiti ogromno nekih dovoljenj, certifikatov in dovoljenj strani države, izpolnjuje vse zakonske obveznosti, po drugi strani imamo nekoga v Ljubljani, ki je lastnik 2 stanovanj, v katerih ne stanuje in jih preko Airbnb-a oddaja oziroma posoja, ne, ali pa oddaja na komercialen način strankam iz domačega oziroma tuje države. In zato je na tem področju potrebna regulacija. In zato jaz trdim, da pri definiciji, ne, sodelovalnega gospodarstva, kjer govorimo o 3 akterjih, poleg platforme govorimo še o ponudniku in porabniku, ne, v primeru, ko stvar preide na gospodarski poslovni model, tukaj v vsakem primeru stopi še 4. in to je država. Država mora vstopiti za to, da regulira to področje in da se tem anomalijam, ki sem jo pač uvodoma omenil,
izognemo. In za tem primeru je potrebna regulacija na nivoju države, zato da zadostimo vsem tistim uvodoma povedanim vprašanjem, ki niso samo politično vprašanje, ampak so temeljna gospodarska, socialna in finančna vprašanja države, se pravi davkarija, delovnopravno, potrošništvo in pa z vidika gospodarstva, to je se pravi enakovreden vstop na trg. Če vas prav razumem, imate še veliko dela. Ja, dela je seveda veliko, ne? Ampak hotel sem samo še to dodati, ne, da to pač bo neko naše delo, ki traja in bo trajalo še nekaj časa, ampak s tem zvezi sem hotel podati pa še eno zadevo, da se pa ne odpira neko drugo vprašanje, ki je pa za slovensko državo pa slovenski trg mogoče še bolj pomembno. Namreč ena od nalog države je na področju regulacije, da sprosti regulacijo tudi na način, da se bodo pri nas lahko ustanavljale tovrstne platforme. Kar imamo mi zdaj mal problem. Jaz vam povem, da smo imeli en obisk strani nekih strokovnjakov za množično financiranje in so nam predstavili model ustanovitve ene od platform v Republiki, ustanovitve v Sloveniji, ne, za katero so potrebovali 2 leti. To je sicer mal poseben sistem, ker je množično financiranje povezano z ogromno neke zakonodaje z področja financ, kar je dejansko potem težje kot mogoče na kakšnem drugem področju, ampak hočem povedati, ne, da imamo ne samo problem z novimi poslovnimi modeli, ki posegajo v klasiko potrošnikov, davkarije, delovnopravne zakonodaje, ampak imamo tudi problem prenormirane države, da se nam celo platforme kot takšne zelo težko ustanavljajo v državi. In tega se pa nihče do zdaj ni lotil kaj zelo resno. No? In mogoče za grobelnika bi eno vprašanje, kaj narediti, ne, z regulatornega stališča, da se nam bodo pač platforme lahko pri nas ustanavljale lažje, kot so nam do zdaj. No. Jaz imam res informacijo, da se zaradi prereguliranosti to pri nas dogaja težko. Bi pa s to ustanovitvijo nekih tovrstnih platform rešili tudi vprašanje plačevanja davkov in tako naprej, no, kar nam zdaj pač uhaja. Ja, hvala lepa. Mogoče predlagam še gospe Kutin mikrofon za kratko vprašanje, pa potem odgovor in mislim, da zaključujemo potem ta panel. Prosim. Breda Kutin, Zveza potrošnikov Slovenije. Jaz sicer sodelujem v naslednjem panelu, ampak nekako mi vrak ni dal, da ne bi vsaj malo skomentirala. No, že to je fino, v Sloveniji imamo sodelovalno pa delitveno ekonomijo. Zanimivo, ne? Za isti pojem, ne? To se pravi, sodelujemo in delimo, ne? Druga zadeva, sem zelo vesela, da je minister za gospodarstvo omenil tudi potrošnike, čeprav nas ni povabil v sodelovanje, ne? Pa bi bilo dobro. Tretja zadeva, ki je pa zanimiva, tako bom rekla, tukaj smo se dejansko bistveno preveč smo se pogovarjali o Uberu, ne? Ampak treba je pa pogledati, kaj sodobna tehnologija, sodobni procesi, način zaposlitve pravzaprav pomenijo, če ne bomo regulirali, ampak ne kot država. Najmanj kot Evropska unija, pa na določeni ravni tudi seveda ZDA, ne glede na to, kakšne rešitve so ta hip moderne v ZDA. Namreč, ker če se bodo ti trendi nadaljevali, ne, mi je sprašala zakonodajalce, kam bomo prišli, ko bodo naenkrat države brez davkoplačevalcev in tudi brez potrošnikov v klasičnem smislu, ker bo pravilo, da bomo vsi samozaposleni po minimalni, oziroma da boste, jaz ne bom, sem dosti stara, imam že pogoje za penzijo, ampak da boste zaposleni na tak način, da bo samo iz rok v usta in to se pravi, da se bo tudi v končni fazi povpraševanje, ker imamo že zdaj bistvene presežke, preprosto ga ne bo več. Kaj narediti za to, da bomo imeli davkoplačevalce in potrošnike za to, da bo družba taka, kot jo ta hip poznamo, vsaj v evropskem prostoru, obstala, pa se morda izboljšala, ne pa drastično poslabšala. To bi vprašala, če imajo ti naši panelisti kakšen odgovor na to. Hvala lepa. Tako, to je bilo še zadnje vprašanje in prosim vse želje za konec in vas ponovno opozarjamo kavi.
Now, perhaps just a few reactions. I mean, Morda bi se na kratko vendarle odzval. Najprej vprašanje glede regulacije. been thinking about that quite a lot already, and O tem veliko govorimo. there are different ways of looking at it. In mislim, da so različni načini razmišljanja o tem. You can make that apply, and I think that was a point which was made. In to je, mislim, tudi to, kar je dejala komisija danes tu. In ja, Part of that legislation treba vedeti, da ja, related in that way. ste del te zakonodaje, ja, regulirali vas bomo tako in tako. To mislim, da je pomembno za podjetja, na ta način je tudi pomembno vedeti, kdo ima kakšne pravice, kdo ima kakšne obveznosti in to so stvari, ki so pomembne. Druga zadeva, zdaj, ok, če bomo regulirali, kako? Kakšne vrste predpisov bomo sprejemali? Ali bomo zelo konkretni, zelo natančni in rekli, treba je stvari početi tako in tako, ali pa samo reči, ok, tega ne dovolimo, to dovolimo. Če imamo dokaj široko zastavljene predpise, ki še vedno omogočajo inovacije in spremembe poslovnih modelov, potem mislim, da omogočate, da se zgodi mnogo več, kot če ste preveč konkretni. Tretja zadeva, v številnih primerih mislim, da lahko že začnemo uporabljati digitalna orodja, zato da bolje reguliramo digitalna podjetja. Ta podjetja ponuja ogromno podatkov in če ste te podatke voljni uporabljati, mislim, da se jih da uporabiti tudi za regulatorne potrebe. Ne v vseh primerih, to ne bo funkcioniralo pri vseh, ampak tudi to je ena od možnosti. In v nekaterih državah zdaj vidimo, da podjetja sama postajajo vedno bolj angažirana in pravijo, potrebujemo jasnost, treba se je dogovoriti o standardih, želimo storiti to ali ono, želimo iti naprej po tej poti. Tako da mislim, da je veliko različnih ravni, veliko različnih možnosti, kako regulirati. To ne pomeni nekih strogih predpisov, ampak so tu možnosti za spremembe, ampak obenem mora biti jasno, kdo počne kaj. Zaščita potrošnikov. Za nas je to izredno pomembna tema, treba se je pogovoriti o številnih vprašanjih s tem v zvezi. In še zadnja zadeva. Smo praktično šele na začetku in to, kar se mi zdi zanimivo, ko potujem naokrog in ko se pogovarjamo o tem procesu digitalizacije v različnih državah, imamo države, kjer je veliko optimizma, kjer pravijo, ja, ok, to nam bo uspelo, to bo za nas prednost, druge države pa so bolj pesimistične. In delno je to morda zato, ker mora tudi naše politike iti bolj v smer tega, kar si želimo. Za socialne politike, politike glede veščin, vse te stvari moramo znati spraviti v pravo smer, če želimo, da bo to koristilo vsem. Torej, za vse nas je še veliko. Je tudi letel še en poziv. Ja, torej, to je verjetno daljši odgovor, ampak samo na hitro bi rekel, torej, že prej pri vprašanje je bilo na temo, kako se lotiti te regulacije. Jaz bi rekel tako, da vsak segment, ki ga je treba regulirati ali pa sprostiti, je treba premisliti. Torej, ni enako, če sproščamo stvari torej tam, kjer so lahko neprijetne socialne posledice, ali pa tam, kjer gre pravzaprav za čisto eno novo področje, ki prej ni obstajalo, kjer lahko bistveno lažje verjetno. Torej, hiter odgovor je samo to, da je treba dobro premisliti za vsako stvar posebej, ker vsaka stvar ima druge posledice. Ni isto, če ne spomnim se zdaj kakšnega dobrega primera, te prevozi, recimo, ki jih stalno omenjamo, imajo neke posledice, pa še zdaleč ne, po moje, najhujših. Recimo, če bi pa sprostili, recimo, pomoč za starejše, recimo, ali pa recimo bom povedal en lep primer, predvčerajšnjem sem bil v Bruslju pa na sestanku teh digitalnih glasnikov, pa so povedali en lep primer, bom zelo hiter, kako so uspeli recimo povezati, pa lahko rečemo, da je to primer ene digitalne te sharing economy, kjer so pogledali, katere zaposlitve najbolj rabimo na trgu, digitalne, tehnološke, manjka ljudi. Pogledali so, katere socialne skupine so najbolj ogrožene, izolirane, migranti. In so pač investirali v digitalno izobraževanje migrantov in zdaj so kar naenkrat migranti ena najbolj zaželenih skupin, ki so šli skozi te kurse. Recimo, to je primer, kako so super uspešno uspeli združiti recimo dva problema in win-win, recimo. Tle ni treba veliko regulirati, recimo v takem primeru, so pa drugi segmenti. Tako da
Ni enega hitrega odgovora na temo obdavčevanja, glede na to, da so vse ta platformna ekonomija gre tipično čez računalnike, je vse sledljivo, lažje ne bi mogli biti obdavčevati te stvari kot je, tako da to je pa mogoče še en dodaten komentar. No. Tako da v tem smislu je pa zelo prijazno proti državi, ne, sledljivost. Ne. Tako, ampak to je daljša debata, to ni kratek odgovor. Hvala lepa. Gospa Felix je želela še čisto na kratko. Ja, par zaključnih misli in tudi jaz bi morda rada odgovorila na vprašanje, kako se lotiti regulacije, še posebej z vidika ustanavljanja platform. Če se vrnemo k problemu, ki ste ga prej omenili, profitno, neprofitno, kako se lotiti teh dveh vidikov. Tudi mi smo razmišljali o enaki zadevi, ko smo se pogovarjali o tem, ko se je sprejemalo omenjeno sporočilo. No, mi na komisiji smo bili mnenja, da v bistvu to velja za pristojne organe. Mislim, da se moramo mi osredotočiti na tiste področja, kjer so problemi. In problemi se pojavijo, ko imamo element plačljivosti dobička in to je seveda potem tudi povezano s konceptom storitev in potem tudi obvelja zakonodaja na ravni EU. Ampak konkretno mora regulacija poseči po trgu tam, kjer trg ne deluje. In to predvsem velja za profitne dejavnosti. In verjetno lahko manj reguliramo na področjih, kjer gre dejansko zgolj za izmenjavo nekih veščin. Ne vem, jaz te peljem psa na sprehod, ti pa mi zalivaš rože. Ne vem, ali res potrebujemo neko specifično zakonodajo na tem področju. Potem prekomerna regulativa na področju ustanavljanja platform. Zdaj, z evropske perspektive, to je eden glavnih ciljev, za katerega se ves čas borimo, tudi pri strategiji o enotnem digitalnem trgu, vedno se borimo proti fragmentaciji trga. Mi pa moramo iskati neko regulatorno konvergenco. In z tega vidika je treba upoštevati na primer vprašanje čezmejnih storitev v Sloveniji. Približno 85% prihodka, ki ga generiramo, torej 80% prihodka, ki ga generiramo preko teh platform, ostane v rokah ponudnika storitve. In to je potem obdavčljivo tu. In gospod je omenil enostavno sledljivost digitalnih transakcij. To je nekaj, kar moramo upoštevati, naprimer, ko razmišljamo o ustvarjanju takšnih platform, ki potem tudi posredujejo podatke, ki omogočajo obdavčitev na kraju transakcije. Samo še ena zadnja stvar. Bomo pili kratek espresso, vse bo v redu. No, še zadnji komentar, tega prej nismo omenili in to je pomembno, namreč kako obravnavati sektorsko zakonodajo, panožno zakonodajo in jo prilagoditi temu novemu digitalnemu gospodarstvu. Gre za to idejo vzpostavljanja nekih pragov, da se po potrebi uveljavljajo drugačne zahteve za tiste ponudnike storitev, ki morda le občasno ponujajo neko storitev, enkrat, dvakrat na leto, in jih razlikovati od tistih, ki to počno redno, bolj ali manj profesionalno, in s tem se vračamo k primeru tega, da ima nekdo 2 stanovanja v Ljubljani in jih oddaja ves čas. To jasno, da je druga zgodba od študenta, ki enkrat na, ne vem, Svete Kvatre ponudi svojo sobo. To so stvari, ki jih je treba upoštevati. In morda je treba vzpostaviti neke pragove, ne vem, število dni, količina prometa, kakorkoli. In zdaj zaključujem. V tem kontekstu komisija sodeluje z državami članicami in Slovenija je seveda zelo aktivna na tem področju in predvsem se lotevamo te ideje, kako združiti nekaj teh
temeljnih načel v sektorju turizma in kratkoročnih nastanitev. In tu skušamo identificirati najboljše prakse, iz česar lahko potem izluščimo neke ključne smernice, ključna načela na ravni EU, da se potem pristojni organi, če se odločijo za regulacijo, potem lahko regulirajo. Hvala za vsa vprašanja. Boste pa seveda imeli priložnost ob kavi sedaj zastaviti še kakšno našim sogovornikom. Hvala lepa vsem za to vročo debato, zelo plodno tudi. Se veselim že naslednje, ker vidimo, da ima to sodelovalno področje zelo širok pojem, zelo veliko definicij in pa seveda meja bo še potrebnih, predvsem pa tudi razvoja tudi na tem področju. Torej, povabljeni na kavo. Še hvala lepa za prezračenje prostora in se vidimo.